Sindikatom je očitno zaradi vladnega sprenevedanja dokončno prekipelo. Pogajanja o plačni reformi in odpravi plačnih nesorazmeri namreč ne prinašajo obljubljenega. Še več, vlada je pripravila zakonsko določbo, ki prepoveduje usklajevanje plač z inflacijo vsaj do leta 2025. Bi želeli, da razume javnost, da je vlada z to zakonsko prisilo posegla v odprta pogajanja. Štrukelj nadaljuje, da to tudi odraža kršenje vseh vladnih zavez in obljub o socialnem dialogu ter socialnem partnerstvu. Gre za to, da je vlada posegla v pogajanje in izločila vprašanje, ki ji ni všeč, iz pogajanj z močjo večine v parlamentu. To preprosto ne gre. Obregnil se je še ob komentarje predstavnika Ministrstva za javno upravo, ki je sindikate obtožil, da so z ultimatom zaustavili pogajanja. Je vlada v mesecu septembru sindikatom predstavila predlog, po katerem se zvišajo plače vsem v javnem sektorju, seveda v skladu z javnofinančnimi zmožnostmi. Sindikalna stran je predlog vlade v celoti zavrnila. Na začetku oktobra na seji pogajalske komisije pa vladni strani postavila ultimat. Mi smo rekli, da smo se o tem pripravljeni pogovarjati, vendar šele, ko bomo vedeli, kako se bo odprava plačnih nesorazmerij realizirala potem, ko bo konec te zamrznitve. Vlada je užaljeno zapustila pogajanja in potem smo se 3 tedne vrteli v prazno. S prstom uperjenim nazaj proti vladi so sindikati še izpostavili vladno zanemarjanje obljubljene plačne reforme in pogajanj okoli drugega plačnega stebra v javnem sektorju. Zakaj je temu tako? Naj seveda odgovori vlada, ki preprosto očitno zauzema stališče, da z državnimi organi, oziroma z državno upravo, pravzaprav lahko s pozicije moči počne, kar pač želi. Sindikati na tak dialog ne pristajamo, ker ta kaže na visoko stopno arogance, ignorance in pa celo poniževanje javnih uslužbencev. Cvetko je dejal, da je takšno ravnanje nevarno, saj ruši stabilnost javne uprave, kar je še posebej neodgovorno glede na trenutna varnostna vprašanja. Vlada te skupine pravzaprav obsoja na razpad. Razpad tega pa vodi v razpad državne uprave, razpad slednje pa v anarhijo. Morda si politična elita to zaradi nekih ožjih interesov celo želi. Zagotovo pa si takšnega stanja in takšne države ne želijo, še manj pa zaslužijo državljani Republike Slovenije. Pri Konfederaciji sindikatov javnega sektorja zato pozivajo še preostale sindikate javnega sektorja, da začnejo resno razmišljati o morebitni skupni splošni stavki, okolikor bo zakonska določba o zamrznitvi usklajevanja plač sprejeta v državnem zboru. Če do tega pride, potem je to odkrit frontalen spopad med javnimi uslužbenci in uslužbenkami na eni strani in vlado Republike Slovenije. Mi menimo, da je treba to določbo umakniti. Štrukelj sicer pravi, da še vedno upa na razum, a za naslednji teden je že napovedana stavka zaposlenih na upravnih enotah. Z možnimi decembrskimi stavkovnimi aktivnostmi pa je zagrozil tudi predsednik Konfederacije sindikatov Slovenije Pergam Jakob Počivavšek.